Hvala za besedo. Pridružujem se čestitki gospe Lunacek za poročilo o Kosovu, ki je uravnoteženo. Poročevalci se trudijo najti predvsem dobre strani, ki se zgodijo v državi v zadnjem letu. Kar na nek način sem imel občutek, da je imela gospa Lunacek kar malce težav pri tem. Kajti srečevali smo se z blokado v parlamentu na Kosovem, srečevali smo se celo z nasiljem v parlamentu, in dogovarjanje znotraj Kosova je zelo težko. Težko je tudi dogovarjanje v regiji in tudi ta apel, ki je skozi to poročilo k boljšemu sodelovanju s Srbijo, Črno goro, je zagotovo na mestu in daje na nek način bodočo politično in tudi gospodarsko perspektivo. Na področju vladavine prava sta še vedno problem korupcija, organiziran kriminal, tudi radikalizem, ne nazadnje borci so iz Kosova odhajali tudi v ISIS. Želim novi vladi, da najde odgovore na ta vprašanja, kakor tudi na vprašanja na gospodarskem področju, kajti stopnja brezposelnosti, predvsem brezposelnost med mladimi in beg ljudi iz Kosova je velik problem in odgovori so zelo težki in res jim želim veliko sreče na tej poti. Pri viza liberalizaciji bo zagotovo potrebno na Kosovem izpolniti pogoje, ki so povezani ravno z vladavino pravo, prav tako pa tudi z pogoji na področju političnega sodelovanja in politične kulture v regiji.